I get part on zone and I just skating and shoot. I don't see where I shoot, just shoot. Somewhere. I don't know, we play like we sleep whole game and just we're lucky a little bit and we get 2 points today, like last time. They skate a lot up and I heard they like skating home very hard and we just have to skate hard. Okay, thank you. Ja ne vem, ja sem bil zelo vesel, da me je postavil bolj proti svoje bivše ekipi. To sem si zelo želel. Zato, kaj je bil Robert Pistan na sproti stanja. Da sem si gledal iz oči v oči. Nekak in je bil posebno življal pred polno dvorano dom sportova za igrat. Ne vem, jaz sem dost fanta me spraševal, če bom pod pritiskom. Ne vem, jaz sem bil začel, da zelo sproščen včeri. Že pretekmo in metekmo, brez kakršne koli treme. Dvorano poznam. Jaz sem se trudil po svojih najboljših močeh, vsi smo se in zasluženo na koncu tudi vzela 2 točke iz to sporta. Ne vem, ja. Res da smo bolj malo strejali. In kukar, če povem, iz golmanske perspektive, da znam, vem, da če imaš ti na tekmo ful malo strelov, je težko ujeti ta ritem igre, tako da to govorim za nasprotno stran, da je zelo težji. Golmani smo tako, da bolj smo zaposleni, boljši igramo in seveda, kar oni niso zadeli, če ga ne daš, ga dobiš, smo dali en gol in to je bilo dost. V obrambi smo zelo lepo igrali, dobro smo se branili, čeprav sta nam 2 beka se poškodovala v prvi tretjini. Ja, ma tle ta Zagreb, pa navijači, oni so še čist novi za ta hokej, ne vejo, zakaj se to gre. Pol dvorane, tam sploh ne vejo, pa je vse. Tako da, ne vem. Oni so to vse skup narobe razumeli, tako da jaz sem tudi upravičil na novinarski konferenci na koncu, da ni bilo več slab, da namene njim. Tako da potem smo vse skup razumeli, da ni bilo naš kaj preveč big deal. Ja, zdaj smo videli, da je Salzburg zelo dobro igra, nekako so se dvignali v formi in vse. Mi so zelo dobro tekmo včeraj na Dunaju, tako da mislim, da je kar težka tekma. So hitra ekipa in probamo bomo igrati sistem, kot smo ga zdaj v Zagrebu dali. Ne, to je še nekaj.